Hipertenzija ali visok krvni tlak je kronična bolezen sodobnega človeka, ki dosega razsežnosti globalne epidemije. Zaskrbljujoči so podatki, da ima povišen krvni tlak že skoraj polovica odraslih v naši državi. Veliko se jih bolezni niti ne zaveda, zato je tveganje za možgansko kap še toliko večje. O hipertenziji ozaveščajo tudi v novomeškem zdravstvenem domu. Veliko pozornosti pa temu akutnemu vprašanju sodobnega človeka namenjajo tudi v Krki. V Krki se zavedamo, da je hipertenzija velik zdravstveni problem, zato nenehno sledimo sodobnim smernicam za zdravljenje hipertenzije in ponujamo v bistvu zdravila iz vseh že naštetih petih farmakoloških skupin za zdravljenje hipertenzije. Tako da krkini antihipertenzivi so med najpogosteje predpisanimi zdravili za zdravljenje hipertenzije v Sloveniji, se z njimi zdravi že skoraj 300 tisoč Slovencev, dokazano pa, učinkovitost in varnost pa tudi dokazana v številnih kliničnih raziskavah, tako da izkušenje je izjemno veliko in uporaba krkinih zdravil tudi zelo velika. Edini način, da ugotovimo, kakšen je naš krvni tlak, je merjenje z ustreznim nadlahtnim merilnikom krvnega tlaka. Veliko pacientov to preventivno počne že doma. Meriti je najbolj priporočljivo zjutraj ali pred večerjo, je pa pri tem potrebno upoštevati nekatera pravila, opozarjajo strokovnjaki. Pol ure pred meritvijo naj ne bi užival obroka, naj ne bi pil kave, kadil cigaret ali pa pil alkohola. Dobro je tudi, da pred meritvijo ne izvajamo neke telesne aktivnosti oziroma da ne merimo takoj potem, ko vzamemo zdravila. Med merjenjem ne govorimo in se čim bolj sprostimo. Če enkrat izmerite povišan pritisk, torej nad 140-90, potem to ni razlog za neko paniko, ne? Ampak če pa je v nekem časovnem obdobju večkrat pritisk višji od 140-90, potem pa bi bilo fino, ne, da greta na posvet k zdravniku. Zanimanje za meritve pod strokovnim vodstvom je veliko, v kar smo se tudi prepričali. Imate težave s povišenim krvnim tlakom? Ne moram povedati, pa kašne. Že dolgo? Ja, dolgo let že. Torej zdravila že tudi? Mladga. Ja, zdravila imam že skus. Imam že dolgo zdravila. Kaj zdravil ne bi tega bilo. Zdravila. Torej si merite doma tudi krvni tlak? Se in prezdravni, srednjo. V Slovenskem združenju za hipertenzijo poudarjajo, da je treba stalno opozarjati ljudi, da pazijo na svoj krvni tlak. Vsak posameznik lahko zelo veliko naredi za sebe, seveda ne vsega, ker če imamo določeno dedno osnovo in potem pride do pojava visokega krvnega tlaka, ga moramo načeloma zdraviti z zdravili. Kaj pa kažejo podatki za Slovenijo, kje smo v primerjavi z drugimi državami? Slovenija je v primerjavi z drugimi državami nekje v enem istem povprečju. Nekje vsak drugi odrasli prebivalec v Sloveniji ima krvni tlak povišan, se pravi, ima hipertenzijo. In menim, da je potrebno to zavedanje sedaj izboljšati in seveda izboljšati tudi zdravljenje, se pravi, doseganje ciljnih krvnih tlakov. V Krki ponujamo izjemno široko paleto zdravil za zdravljenje hipertenzije, tako imamo na voljo 12 učinkovin, 9 fiksnih kombinacij in pa kar 63 različnih jakosti. Tako da zdravnik res lahko predpiše zdravilo, ki je prilagojeno bolnikovim potrebam. Ker pa vemo, da samo eno zdravilo za zdravljenje hipertenzije ponavadi ne bo dovolj, večina jih potrebuje eno, dve ali tri oziroma še celo več, pa je razvoj krkinih antihipertenzivov usmerjen predvsem v fiksne kombinacije. Ali drugače povedano, fiksna kombinacija dveh ali treh učinkovin v eni tableti poenostavi režim zdravljenja, zato je tudi sodelovanje bolnika boljše. To je izredno pomembno, saj je zdravljenje visokega tlaka dolgoletno ali kar doživljenjsko. Hipertenzijo je obvezno potrebno zdraviti, v nasprotnem primeru lahko pri bolniku nastopijo hude težave. Če bolezni ne zdravimo, lahko pride do bolezni ožilja, srca, razvoja srčnega popuščanja, možganske kapi, pogostejši so srčni infarkti, ledvična odpoved, demenca, pa tudi nenadna srčna smrt. En pomemben dejavnik, ki se pojavlja oziroma
stanje, ki se pojavlja z nezdravljeno hipertenzijo, je tudi rektilna disfunkcija, ki močno okrni kvaliteto življenja naših bolnikov. Preko začnemo z zdravljenjem, lahko preprečimo razvoj teh posledic ali pa njihovo napredovanje odložimo, še dodaja Saloberjeva. Nujna je tudi sprememba življenjskega sloga. Če smo predebeli, fizično nedejavni in stalno pod stresom, je treba spremeniti prehrano, se umiriti in več gibati. Obvezno je tudi z osebnim zdravnikom poiskati ustrezen način uporabe zdravil, s katerim nadzorujemo nadaljni potek bolezni.